Občina Križevci leži na spodnjem Murskem polju. Nastala je leta 1999, v 16 naseljih pa živi in deluje nekaj manj kot 4000 prebivalcev. V Križevcih se ponašajo z dolgoletno tradicijo konjereje in kasačev, Gajševsko jezero pa je priljubljena destinacija ribičev, deskarjev ter motoristov, ki tam pripravljajo svoje letno srečanje. Občina Križevci ima 17-odstotni delež mladih glede na celotno prebivalstvo. Ti se pri svojem organiziranem delovanju združujejo v različna društva. Župan občine Križevci, magister Branko Belec, je pojasnil, kolikšen delež občinskega proračuna namenjajo delovanju mladih. Neposredno je tega, ne bom rekel, malo nekaj, predvsem kar se tiče za zagon mladih podjetnikov, to se pravi z področja gospodarstva, imamo razpis vsakoletne, neposredno pa tega malo več. Namreč mladi se vključujejo predvsem v aktivno življenje preko različnih društev. Tu, če samo vzamem preteklosti, ok, smo naredili skatepar, ki je zelo obiskane. Imamo zgledno rejeno so športno infrastrukturo, se pravi po vseh teh vaseh. Naša občina znana po veliko številu lig, športnik, se pravi na različnih športnih panogah, ker sodelujejo tudi druge občine zraven, tako da smo tudi nekako vodilne. Imamo eno par kulturnih društev, društvo podeželske mladine in vsak mladi, ki hoče, se lahko tu notri najde. Če pa hoče nekdo nekaj več, moram reči, da imamo nekako zelo ugoden tak geografski položaj. Posrečene namreč imamo blizu avtocesto, tako da je bližina večji mest razmeroma blizu, Maribor, Murska soba, tudi Ljutomer pa Avstrija. Tako da, kolikor naši mladi želijo nekaj več, se pravi, od aktivnega, ne vem, prostočasnega življenja, kakor tudi zaposlitve, moram povedati, da tudi v naši občini nudimo, imamo tudi nekaj industrije, nekaj podarjam, tudi nekaj podjetnikov, če to nekaj, najdejo posel, če ne pa je pač ta položaj, ki ga ima naša občina, razmeroma ugoden, da lahko pod narekovaji zadovoljuje svoje različne potrebe na različnih področjih življenja. Vsako napredovanje v višji letnik je nagrajeno, končanje študija je nagrajeno, znanstveni naziv je posebej nagrajen, tako da tukaj celo nekaj več denarja vsako leto namenjamo, to je zdaj 10.000 evrov, zdaj zadnjem proračunu v osnutku in pa namenjamo tudi denar za mlade družine, za obrojstvo otroka, pravzaprav za rojstvo otroka. In po vaših opažanjih, kakšen je kaj delež mladih, ki se vračajo nazaj v občino po končanem šolanju? Jaz moram reči, da sem tu imam tako dober občutek. Zdaj, če pogledam po občine, je kar nekaj, ali pa veliko, v zadnjih dveh, treh letih novih hiš. To niso samo naši občani, so se preselili iz drugih krajev v naš kraj. Mogoče zaradi tega položaja, ki sem ga že prej omenil. Imamo tudi novi vrtec, imamo obnovljeno šolo. Mogoče vse to vpliva tudi najnižji komunalni prispevek, kar se tiče primerjam sosednje občine. Mogoče so vse to male stvari, ki se seštevajo, pa je rezultat pač tak, ko ga jaz vidim. Ne mora reči, da je to statistično obdelano, tudi ne vem, koliko ljudi se je odselilo iz našega kraja. Je pa res, da se število prebivalcev naše občine dviga, kar je redkost. Tako da je, se mi zdi, vse trudimo se, da bi ta naša občina pač jim nudila okolje, ki je predvsem varno, ki ima neko perspektivo in z nekšno voljo se tudi da pred nas ne samo živeti, tudi uspeti. Vsakdo, ki želi, ki ima znanje, ki ima pogum, ki ima vizijo, preda tudi nekaj začetnega kapitala, lahko uspe.
ne rabi iti v mesto. Če sem dober, potem pridijo z mesto tudi k tebi. Ne? Tako da, je, mislim, da to naše okolje, pa ne rekel, da samo naša občina, tu, ta del, kjer mi živimo, mogoče ni tako slab, kot pa si mladi predstavljajo, ki samo vidijo ne, veliko mesto ali pa večji trg. Malo več pozitivne miselnosti, preveč je tega jamranja, situacije takšne in drugačne. Tudi veliki ljudje so z malega začeli, pa z ničesar pa so uspeli, tako da možnosti so ne, seveda. Delovanje društva podeželske mladine Prlekije je predstavil predsednik Sašo Štuhec. Združevanje mladih v Prlekije, počnejo se razne razne zadeve, seminarje, predavanja, izobraževanje, gledanje kmetijstvo. Razne igre, kmečke igre, zdaj imamo državne zimske igre, športne igre, pač z vseh strani, vseh področji, ne, nije samo tu neke kmetijstvo, pač z vseh področji se združujemo. Ne. V Pomurji sta aktualni dve društve, sicer so registrirano tri, aktualni sta dve, pa kar tudi dve sta kar fes aktivni v tem področju, po prostore. Ja, pa članov iz obih društve često tega. Začinimo stvari, kaj se dogajajo, delamo skupaj. Razne izlete ali ne, kakaj predavanja, ali seminare, kvize, igre, vse organiziramo skupaj, hodimo skupaj, tako da so stroški tudi čim miši. Pokrivamo celo, prekrivamo Ljutomer, križarci, Veržej, Razkrižje. Imamo tudi nekaj članov, ki se prekmer. Nije problem, če je, ne, magari do tukaj druge leta, kaj lahko član pri nas. Ne. Najverjetne bom organizator regijskega kviza mladi iz kmetijstva, ki se pač vsako leto odvija. Organizirali bom zihar kakve seminare spet, pa mogoče, če ne vem, če doleti na nas, regijske kmečke igre. Organizirali se razne zabave, kako ne, imamo v plani narediti neki prleški podeželski žur, če je nam uspelo, da pač pritegnemo čim več mladih. V občini Križevci živi nekaj nadse uspešnih mladih posameznikov, ki so tekom svojega izobraževanja in dela že dosegli veliko. Opisali so svojo karierno pot in pojasnili, kakšne podpore so bili deležni iz lokalnega okolja. Naša občina, to vam je verjetno že župan bolj podrobno povedal, nima nekega štipendiraja, ima bolj študentsko nagrajevanje, ki sem spadajo pač kot večina občina napredovanja v letnike, pa nagrade za zaključek študija. Tisti drugi del, moralna podpora, tisto pa sem stalno imel. Od domačih, seveda, to sem imel, pa tudi od, ki sem v večjih društev, tudi tam sem imel podporo za vsaj izkazovali sem, ne, kaj pa se v resnici mislil, to malo je. Vas imamo zelo dobro druženje, mladina se zelo dobro družimo, imamo tri društva, kateri smo tako vsi člane. Zelo smo povezani na, v Bučečovcih. To čim v mestih pa verjamem, da ni glih tako. Zdaj Križevci ni neko veliko mesto. Če pa gremo nekam v Mursko Soboto, tam pa imajo mesta neka društva za mladino, kjer se lahko zbirajo. To čim pri nas na vasi pa imamo pač tako urejeno. Torej ste si sami ustvarili? Ja. Ja, iz čiste želje po druženju smo se začeli eno tako, ne vem, ni to organizirano druženje, ampak pač naše druženje v večerih. Tako je po tistem dodiplomskem študiju, ko sem končal, seveda optimist, na trg prideš, iščeš delo, pol pa te lopne po hrtu tista resnica, tam tisto pa je bilo malo streznito. Ni služb. Za našo smer kmetijstvo takrat ni bilo služb. In prva tista opcija, ki sem je ponudila, je bila na Zavodu za zaposlovanje kot sezonski delavec v sadjarstvu. Pa sem sprejel, jaz sem iz kmetija doma sem navajen takega dela. In sem sprejel, tam sem traktor vozil in pol sredi enega takega opravila, ko smo te protitočne mreže skup pospravljali, me je klical mentor, dodiplomski mentor, dr. Mario Lešnik. Me totalno šokiral, mi je rekel, da smo se kar ujela med samim dodiplomskim študijom, pa
da vidim nekaj, neki potencial v mene in če sem pripravljen nadaljevati študij. In pa še, kaj, še na roku mi je šlo, da se v tistem času se je ta bolonska reforma sprejela in smo lahko iz bivšega univerzitetnega študija direktno šli na zdajšnji ta doktorski bolonski študij tretje stopnje. In to še mi je zopet eno stopničko sem lahko preskočil, prej smo imeli še znanstveni magisterij, to sem zelo lahko preskočil in se sprejel. No. To je začetek tega, konec pa je bil pred letom dni. Kar razumem iz vaše zgodbe, diploma ni več garancija za zaposlitev. Ja, pri meni ni bila. Ne bom pa posploševal verjetno na kakih smereh je. V bistvu s križevsko občino moram reči, da sem imela tekom oziroma od diplomskega študija naprej bolj malo stiko. Razmeroma pač po potrebi, karkoli sem jaz potrebovala od dokumentacije za razne pač prijave. Sicer pa skoraj da nič, no. Dobila sem za doktorat nagrado občine Križevci. Načeloma pa je to relativno malo stiku smo imeli. V bistvu, kar se srednje šole tiče, ima jaz pač več spominov, ki so vezane na Ljutomer, kot pa na mojo matično občino, ker sem tam obiskovala gimnazijo. Kar se organiziranosti tiče, pa jaz mislim, da smo za tisti čas imeli vse, kar smo rabili. No? Pač vem, da mislim, no, da smo se razvili kar dobro v tem okolju. No? Konkretno v Pomurju mislim, da je za mlade z diplomo precej težko na vseh področjih, tudi na področjih, ki so recimo pomembna, la agroživilska industrija in podobno. Seveda boljše je tako, ko se pomakneš bliže Mariboru, Celju ali pa Ljubljani, na žalost. Sam prihajam torej iz občine Križevci pri Ljutomeru, ki je vse skozi naklonjena raznim nagradam, uspešno pravim letnikom. Včasih se spomnim tudi za časa v srednje šole, smo bili povabljeni k županu in prejeli posebne nagrade, z seveda lepimi nagradami za posebne dosežke. Tudi danes je ta politika nekako še vedno prisotna, saj vsi študenti za upravljen letnik prejmejo določeno soto, ki je seveda nekako primerna tudi naši situaciji v državi, kar je lepa popotnica za vse nekako, ki se trudijo na tem področju. Kar se tiče mladinske organizacije, je v občini Križevci precej dobra, kar gre na račun tudi delno občini, delno pa predvsem mladim nekako, ki smo na tem področju povezani. Zdaj že vrsto let nekako poteka razna srečanja, imamo tudi svojo mladinsko sobo v Križevci pri Ljutomeru in nekako smo del, ne, večini nekako lahko rečem, preko tudi raznih društev ali športni, gasilski društev, v kateri delujemo in nekako smo med seboj dobro povezani. Ne? Ker gre nekako za malo občino, je tudi potrebno, da se ljudje udeležujejo nekaj pomembnih praznikov, na katerih nekako mladi se tudi vedno bolj povezujemo. Sam menim, da marsikdo srednješolsko izobrazbo lahko trenutno veliko več doseže, mogoče veliko prej dobi tudi službo kot nekdo z univerzitetno izobrazbo, kar pa še ne pomeni, da se ne splača študirati. Ravno obratno, namreč najbrž bodo prišli tudi boljši časi, kot v preteklosti so že bili, vedno ne vemo točno, kdaj se bomo pobrali iz te situacije. Trenutno imamo torej ogromno raznih visoko izobraženih profilov na tržišču, ki praktično nimajo nobene možnosti za zaposlitev. Na drugi strani pa veliko potrebo po raznih drugih profilih, ki mogoče zahtevajo manj visoko izobrazbo. Sam namreč delujem kot klinični farmacevt že kar nekaj časa, z asistenturo na fakulteti, kot predavatelj na mnogih kongresih zdravniških in farmacevtskih in moja ljubitelj nekako sem tudi turizma in potovanj, zato sem se že od 18. leta lotil tudi turističnega vodnika kot profila klica in nekako ob službi delujem tudi kot turistični vodnik še danes. Tako nekako vse te dejavnosti, da sem lahko združil zdaj v tem času, je bilo preprosto najlažje odpreti si SP. Uspešni mladi iz Križevske občine so povedali še, kje vidijo priložnosti za mlade v Prlekiji. Za Pomurje recimo vidim, da bi bilo najbolj smiselno
temeljiti razvoj na vseh resursih, ki so pač tu najugodnejši. To je pač zemlja, ki je precej rodovitna, tako da kar se tiče kmetijstva pa poljedelstva, je prihodnost lahko zelo dobra, če pač bi se lotili pravo smer. Zdaj pač jaz nisem s te stroke, no, sem mogoče opažam, da ljudje nimajo dovolj stika zemlje oziroma raje kupijo trgovini, kot pa pridelajo svoje. To se je precej izgubilo v naši zavesti. Ne, pač. Mogoče pač, če bi se potem razvila neka prehrambena industrija, na osnovi tega bi lahko seveda privabili nazaj marsikaterega mladega, ki zdaj trenutno nima tu pač zaposlitve. Turizem? Ja, turizem recimo je tudi ena taka panoga, seveda, ki pač lahko temeljijo na, na naši naravi, na raznih toplicah. V bistvu imamo precej vsega, kar bi se dalo izkoristiti. Moramo pa reči, v Sloveniji je situacija ni rožnata, daleč od tega, da bi bila pa najslabša. Ne? Tako da sam menim, na primer, da smo na evropskem nivoju, tam nekako v sredini, marsikje imajo veliko manjše možnosti. Vendarle nekako smo v centralni Evropi, odprte možnosti imamo mladi, da tudi dobimo zaposlitev, mogoče ob meji ali čez mejo ali kateri drugi državi. In sam bi rekel, da je največja napaka mogoče ta našega sistema šolskega, predvsem, ker dovolj ne pripravi posameznika na iskanje službe. Namreč sam v svojem času, ne vem, ali smo napisali kakšno prošnjo za službo ali življenje pis za časa šolanja, vemo pa, kako so te stvari danes pomembne pri iskanju službe. Tako da mislim, da vseeno ni tako črnogledo, kot se marsikdaj govori. Sam vidim določeno nišo na tem področju Pomurja, namreč predvsem veliko se ukvarja s turizmom in denimo za časa že novega leta adventa, praktično na področju Pomurja skoraj ne srečamo nobenega adventnega sejma, na drugi strani recimo v določenih turističnih krajih določena ponudba, ki bi lahko bila posod po svetu, imamo različne kočijaše, razno razne, ki ponujejo določene storitve. Pri nas, kar se tiče tega, smo mogoče malo leni oziroma ne vidimo dovolj priložnosti, ki so tukaj. Namreč Pomurje ima vseeno sedaj odlično lego. Vse leži 2 ure oddaljeno od Dunaja, Budimpešte, Ljubljane in Zagreba, tako da bi tudi lahko nekako privabili določene dejavnosti na ta konec. Sam pa menim, da je vendarle to področje, ki imamo, Pomurje, torej lahko se pohvali z izjemno dobro kulinariko, turizmom, lepo naravo in to bi bilo potrebno bolj izkoristiti kot do sedaj. Absolutno, turizem in storitve, saj to prinaša tudi nekako največji dohodek oziroma dodatno vrednost. Ob tem pa seveda kmetijstvo, ki je nekako na tem področju že dolgo tradicionalno. Mogoče je potrebno samo obrniti drugačen izdelek in ga prodati za veliko večjo ceno nekomu, ki je pripravljen za to plačati. Predvsem strojniki so zelo zaželj, moje mnenje. Strojniki se še zmera iščejo, računalničarji bi se še tudi znalo, pri družboslovci pa je verjetno isti problem, kot pri nas kmeticih. Ampak to je pač moje mnenje, ki je lahko pravilno, lahko pa ne pravilno. V občini Križevci že nekaj let deluje prvi ekohostel v Sloveniji, ki se v prihodnje lahko razvije v eno izmed prepoznavnejših destinacij mladinskega turizma v Prlekiji. Prihodnost temelji na mladih. Pri ustvarjanju reportaže smo z zadovoljstvom ugotavljali, da pozitivni ustvarjalni naboj pri mladih še prevladuje, saj mladi ne vidijo problemov, ampak izzive in rešitve. Je življenje enostavno, če popravi greš poti, naj ti bo vodilo glavno.